In mi smo lepo šli v položaj za skleco oziroma plank in smo delali sklece in držali plank, oni so se po tem času mogli obriti. Je to trajalo celo večnost, ne? Tudi v 4 minutah, iz tega, da si ti v spalki, v bivaku noter, zagrnjen, zadekan, taktično majica, neprebojni jopi, čelada, puška, čevlji gor, cep in si tam v bojnem položaju. Medtem, ko ti poka tam, pokrivati moraš, dol moraš biti, blaten si, moker si, veter piha, malo lačen, malo nenaspan, je to tako, no. Če ćemo pobriti, bo za začetek malo lažji, ne? Pa je dol padli, ne? Što so te zajebancije na tereni? Ne, najlažje je v studiji snemati. Ok, Divjak 365, naslednja aktivnost. Po daljšem premoru. Ampak recimo neki cajta nisem snemal, zdajle montiral nič objavljal, ker sem bil 5 tednov odsoten. Zakaj sem bil odsoten? Temeljno vojaško usposabljanje, prva faza. V bistvu je tako, temeljno vojaško usposabljanje traja 13 tednov, prva, druga, tretja faza. V času usposabljanja si skozi v vojašnici, oziroma pol kasneje lahko hodiš med vikendi domov. Zdaj jaz sem naredil zaenkrat samo prvo fazo, zakaj? Zato, ker v bistvu sem v službi odsoten, ne? Se pravi, Ministrstvo za obrambo, ok, ne bom preveč teh detajlov razlagal, ker to nobenega ne zanima, pa niti nima veze s tem mojim projektom. Kle hočeš sam tisto bistvo slišati, zakaj je to del tega. Imam prav? Imam prav, ne? Slišiš sireno. Zgleda, da danes smo prvega v mesecu. Ja, malo zamikom jaz to snemam. Malo imam težavic zdaj s telim snemanjem, zaradi tega, ker dež pada. V bistvu je slučajno glih tako vreme, pa tudi rekel sem, zakaj pa ne bi enkrat v dežju posnel, glede na to, da smo mi tam po dežju tudi mogli delati razne vaje, naloge, ki smo jih dobili, premišljeno, kontrolirano, ne kar neki brezglavo in smo bili premočeni, da ne rečem dogat, blatni, veter je pihal. Tako da je bilo v določenih trenutkih rahlo neprijetno in sem rekel, če sem takrat to vse delal, zakaj pa ne bi zdaj klele sedel pa nekaj povedal. Prvi, drugi teden, tretji teden je nekako spoznavanje vojaškega sistema, življenja, zjutraj in zvečer pregled prostorov, se pravi urejenost sob, hodnikov, kopalnice, WC-ja, nas pač, torej v uniformi, ali je kak del uniforme poškodovan, umazan, vezalke urejene, ustrezno urejen obraz, frizura, ne, se pravi, vsa ta urejenost moraš špilati, štimati. Nič slabega, ne, mislim, je že dobro, včasih se tudi jaz sam iskreno povedano v srednji šoli, majica gor, zjutrica, pa gremo vsem, frizura, obrit, ne obrit, ne. Pa se pa tam malo navadiš tako, da se pogledaš v špegel, da vidiš, kak si, pa zjutraj vstaneš, ne vem, 10-15 minut, če treba 20 minut prej, se urediš in to je to, ne, če je uniforma umazana, jo daš prat, vzameš drugo, brada, ne, pač če jo imaš urejeno ali pa je nimaš, no zdaj tam je bilo bolj zaželeno, da se vsak dan brijemo, frizura urejena, prostori, to je mogli špilati, ne. Pol je bilo neko medsebojno spoštovanje, ne, seveda smo različni ljudje in različno mišljenje in zdaj to mišljenje treba ven dati, pa nekako do nekih skupnih zaključkov prijeti. Recimo primer je tudi bil, ko smo imeli neke manjše konflikte, ne, in smo mogli se zelo hitro sami skupaj spraviti pa sestaviti, ne, ker drugače so nas doletele neke kazni oziroma temu se reče nagrade, ne, vaje za moč in tako naprej. Se pravi, smo se mogli poklopiti, ne. Na ta račun smo pa tudi naredili oziroma zdaj enkrat na 2 tedna, mislim, da je skupen sestank, se pravi, se dobimo, sedemo za 1 urco, pomenimo želje, problemi, težave, kaj je treba spremeniti, zboljšati, kaj gre komu na živce in tako naprej in tako nazaj. V bistvu tudi, saj, po mojem, v nekem zdravem razmerju, ali družinskem, ali zveza fant-punca, ali bratski odnosi, sestrski, sorodniki, prijatelji, ponovadi bi mogli tako biti, ne, pač če te nekaj moči, ti gre nekaj na živce, poveš, probaš res zrihtati in to je to, ne. Hočem povedati to, da to tukaj, ta prvi teden, drugi teden, tretji teden je bilo kar nekaj koristnih stvari za življenje, pač tako. In iz tega sledi tudi to, kar bom zdaj povedal, da mislim, da bi bilo to dobro, da bi bilo to obvezno za vse. Fante in dekleta. V Mariboru, ko sem bil študent, recimo, je bilo kar nekaj težav, ker sem imel tudi kar nekaj cimrov, ne, in pač včasih kdo ni kaj znal prezračiti, pospraviti za sabo in
Ne vem, no, take stvari osnovne je že fajn, da se naučiš. Ne. Tudi tole spoštovanje, ko je do višjih činov in pa medsebojno spoštovanje, ne. Tudi da drugem pomagaš, vidiš, da ne gre, tudi če se z nekom ne strinjaš, poveš, zakaj se ne strinjaš, kaj bi drugače naredil, pa na koncu gotoviš, ok, mogoče je imel pa on prav, ne. Mogoče sem imel jaz prav, mogoče imamo pa oba prav, ampak bomo pač zdaj mogla neko skupno pot narediti, enkrat bo en, tako ko bo en rekel, drugič tako ko bo drug rekel, ne, da pač stvar funkcionira. Recimo ena zanimivost, ki se je zgodila, ko recimo nismo upoštevali navodil. Zjutraj smo imeli jutranji pregled in par fantov se je majčkeno površno ubrili. Seveda oni tega niso vedeli, oziroma ne vem, niso se dobro pogledali, kakorkoli. In mi smo lepo šli v položaj za skleco oziroma plank in smo delali sklece in držali plank, oni so se po tem času mogli ubriti. Je to trajalo celo večnost, ne. Drž ti plank, pa deli sklece vmes. Oni so pa v tem času so se čim hitreje ubrili, ne, pa so prišli dol, so bili čisto porezani, pa tako malo rdeči. Ampak ja, ne, to so bile lekcije za naprej pol. Da smo se pol zmeram pogledali sami, drugega, če si kaj videl, si popravil, ej, stari, dej, tlele še malo, ne, tam, ej, stari, kapuco imaš po strani, ej, stari, kapa, ne. V bistvu inštruktorji tudi s tem dosegli, da smo ratali majčkeno bolj pedantni, kljub temu, ker imaš ful manj časa, pa tudi drugim smo znali pol pomagati pa pokomentirati, ne, ker itak pa na koncu vidiš, da smo vsi ekipa, ne. To so bile nekako zdaj osnove, kar sem povedal. Pol je bilo pa v bistvu, skozi smo se učili neke stvari. Zdaj jaz vsega tega ne bom razlagal, tega je preveč. Mogoče mi izpostavil samo ključne stvari ali pa nekak teme, ki so se mi najbolj usedle. Popisal sem kar veliko listov v zvezku. Iskreno povedano, nisem mislil, da bom to pisal. Poznali smo, kaj je navigacija, kako je v bistvu, ko se izgubiš v naravi. Pa zdaj veliko ljudi misle, pa to je samoumevno, pa sej greš na YouTube pa pogledaš tutoriale, pa sej imaš mes, sej imaš hiše, pa vprašaš. Veliko je gozdov pa površin, ki ni hiše, ne, in če hodiš v narobno stran par ur, ne, jebeš ježa. Pa tudi ta stvar se mi je že zgodila v projektu 365, samo na eno ljubo pohorje sem šel, ali smo šli, se ne vem. V glavnem pa smo iskala neke bližnjice in bam, smo zalutala. In pol prideš dvojno, trojno zmatran, zdehidriran, ki lutaš nekje okoli in pač to ni dobro, ne, pa samo na enem pohorju, ne. Pa da nam kdo misli, da v Sloveniji ni te možnosti, da se zgubiš, ker so kao vse posod hišo, saj jaz sem tako mislil, vse imaš vse posod neko hišo, ne. Zgubil sem se tudi že na Kumu, ne, ko sem lutal okoli. Pa tudi kočevje, ko je bil kočevski tek, tudi tam v tistih kočevskih gozdovih se da prekleto fajn zgubiti, ne, če kaj preveč lutaš okoli, pa verjamem, da še kje. Ok, pol seveda sestavni deli puške. Orožje smo mogli znati razstaviti, očistiti in nazaj sestaviti, pol pa še varnostni postopki, kako pravilno pobereš orožje, kako predaš orožje, kako pregledaš orožje, se pravi varnostni pregled. Tukaj smo uporabljali šolske naboje, so v bistvu celi plastični, tako da si ti v bistvu, tudi če je kdo zafrknil, ne, pa tudi jaz sem enkrat, evo, sem mislil, da je orožje bi moglo biti prazno, ko sem nabojnik ven vzel, pa pač repetiral, ampak sem samo enkrat repetiral in je v bistvu naboj še noter ostal, ne, tako da moraš, mislim, kaj eno pravilo je, da dvakrat potegneš, zato da tudi če je naboj not, da ga potegne gor v, kako se že reče, cev za izmet tulcev. Ja. V bistvu smo imeli kar precej tega, pol je sledil izpit iz tega in šele, ko si naredil izpit, no, pol se je pa začelo to že malo bolj resno, taktično premikanje, drug z drugim, pol smo dobili že manevrske naboje, puška že pol zares poč in ponavadi se tam pol pa vadi taktika. Pol spet spoznavaš vse položaje streljanja, torej stoje, kleče, čepe, leže, sede. Šli smo taktično premikanje v prostoru, v hodniku, kako se giblješ, kako drugega pokrivaš, kjer ukaze uporabljaš, kako vstopiš v prostor. Pa smo šli taktično premikanje zunaj, na travniku. Seveda vzporedno z vsem tem, kar smo delali, je bila vsak dan jutranja telovadba, vsak dan, oziroma čisto vsak dan ne, ampak recimo v večini primerov ali pa precej kondicijski treningi. Kjer ga zanima, si lahko na internetu prebere, pogleda kak uraden posnetek od Slovenske vojske. Najbolj zanimive stvari, ki so se zgodile, da so tudi del tega projekta, je bilo prva je definitivno preživetje v naravi. Mogli smo narediti, postaviti bivak, poskrbeti, da je bil teren naraven, da je bilo od spod ustrezno zračenje, da ni vlaga gor tolkla.
zakuriti ogenj. Zdaj, ker je bilo vreme podobno kot danes, je bilo malo težje vse skupaj zaneti ogenj. Tudi težko je bilo dobiti suho listje. Smo pa malo improvizirali. Uporabili smo lahko smodnik iz naboja, se pravi naboj si prerezal, pa smodnik stresel. Načeloma bi se tudi kurili z trenjem, se pravi, da si z lesom drgnil. Še ena super metoda je bila nek hlod, ker tudi če je malo vlažen, ni tako zelo hudo. Pa v bistvu zajlo ti začneš drgniti po lesi, da v bistvu trenje in ker se trenje ustvari, se začne v bistvu kot palc smoditi in pol po smodniku, ki prije do samo vžiga. No, pa moraš imeti pa že naprej pripravljeno neko listje, neke manjše vejice, da pol ta ogenj počasi da ta ogenj pol počasi začne tleti, pa da ga začne širiti. Listje zgornjo plast stranke, pač mokro in pol spodno pobiraš, pa pihati moraš, da se v bistvu ogenj čim bolj širi. Ogenj je mogel biti dosti blizu bivaka, se pravi, da gre toplota do bivaka, na drugi strani malo zagrajen, da toplota ne uhaja preveč. Na tistem ognju smo pol pekli ribe, pa kruh, vodo seveda iščeš v izviru, reka, potok, izviri so najboljši, če ga imaš. Predpostavili smo, da tega ni in pa smo v bistvu nabirali kapljice vode, tako da smo z majico pobrisali trave, da je v bistvu povžemali v flaše. Kasneje so bili pa tudi pokazani filtri, kako to vodo ustrezno filtriraš, pa prekuhaš. Zanimivo, to sem prvič videl. Bivak smo tudi pol testirali, smo videli, če se da noter ležati, če se spravimo vsi noter in smo se. Naša skupina je imela enega izmed boljših bivakov. Problem je bil, ker so vsi začeli postavljati take visoke. V bistvu ni fora bivaka, da ti narediš 2 metra višine, ampak je fora, da je čim bolj na tleh. Tudi v bistvu si v nekem zavetju in tudi lažje ga pol kamufliraš, če je treba, se pravi, zakriješ z listjem, s travo, z vejami in s tem narediš v bistvu še en dodaten sloj zaščite, če tem zdaj tako rečemo. Na koncu smo mogli pa vse pogasiti, razdreti, pa povrniti v prvotno stanje. Zaradi gozda in tudi zato, da v bistvu ne puščaš sledi za sabo, če bi bilo neko vojno stanje. Prej sem pozabil povedati. Ena izmed najbolj zanimivih kazni, ki smo jih dobili, je bilo, smo v bistvu smo nosili neko robo, ne vem, pa smo imeli na sebi neprebojni opič čelado, puško in 8 fantov seveda si je pomagal, to puško kle imel, pa še neki nosil, so puške odložili na hodniku. 8 fantov in pol, ko je inštruktor videl, da puške ležijo na hodniku, je bilo 100 sklec na enega. Se pravi, krat 800 sklec kazni. Zakaj? Najprej enim ni bilo čist jasen, zakaj? Pa sej smo si sam olajšali stvari. V vojašnici te bo orožje počakalo tam, kaj je. Če bi bilo pa nek zunito, pa neke malo bolj izredne razmere, pa da ti puško kar odložiš pa ni v redu. Zato je tudi eno pravilo, puška mora biti vedno na dosegu rok. Pa ni važno, imaš not naboje ali jih nimaš. Ker zelo hitro se lahko zgodi, da pride orožje v roke kakem nepridipravem. Tako da, tudi pa sem v bistvu videl, da tiste kazni, tistih 800 sklec je še najmanj. Ker tako, ko se v bistvu tam v vojašnici navadiš, tako bo pa tudi zunaj, sploh če je neko izredno stanje, si še malo živčen, bo še prej kakor tako da, dobra lekcija. Druga zanimiva stvar je bila pa v bistvu en skupek tak. Na Bloški policiji je bila snega, na srečo nismo imeli, bilo je pa precej takole vreme, mokro. 2 noči smo prespali zunaj v bivakih, bivake, ki smo jih samo v bistvu pripeljali, prinesli, postavili, na sredini se je zakuril ogenj. Vsak dan so bile neke aktivnosti, imeli smo streljanje v tarče z ostrimi naboji, na 25 metrov, pa kasneje pa na 100 metrov, naslednji dan. Tudi optiko smo nastavili, zdaj obstaja neki posebni postopki, kako ti v bistvu optiko nastaviš. Sem čutil že, da me je, nekaj nisem bil čist zdrav, se mi je zdel. Po noč, po noč se bomo pa naspali v bivaku, se boš naspal. Bili so alarmi po noč in v, ne vem, roku parih minut si ti mogel biti iz bivaka ven v bojni opremi z neprebojnim opičem s čelado, s puško na svojem položaju in v bistvu tako smo mogli biti pokriti, da smo drugim krili hrbet. Recimo enkrat smo rabili 8 minut, pa je inštruktor rekel, no, tole ste si pa kar cajt vzeli, mislim, da lahko to hitreje naredimo, ampak kar pejte spat nazaj, bomo že ponovili. In pa je bilo, še enkrat smo pa malo bolj pohiteli, je bilo pa dejansko, mislim, da 4 minute 15. Da v 4 minutah, iz tega, da si ti v
spalki v bivaku noter, zagrnjen, zadekan, da prideš ven, da zlezeš ven, hlače, majica, taktična majica, neprebojni jopi, čelada, puška, čevlji gor, cep in si tam v bojnem položaju. Zdaj seveda pol ni bilo to, pridni, zdaj ste pa zmagali, zdaj pejte pa nazaj ajat, ne. So bile pol vedno tam še neka vprašanja ali pa nekaj je sledil naprej, da se prepričal inštruktor, če smo mi se res budili, pa če smo presepne, ne da ti kar zombi tam vse sem dober, ne. Tudi šli smo po noč na pohod, je rekel, boste videli, kako izgleda gibanje v čisti temi, smo mogli vse lučke ugasniti in smo se premikali po temi, ne. Pol je bil enkrat en manjši pohod, pol je bilo, ne vem, enkrat so nas spraševali postopke, taktike, kako drugega pokrivaš, ker smo v bistvu čez dan delali, tako da v bistvu si mogel kar biti tako, prstvari. Ja, pol smo recimo z manevrskimi naboji smo ponavljali taktiko, taktično gibanje, kako drugega pokrivamo, ko se premikaš naprej. Zadnji dan je bil najbolj, meni je bil zadnji dan mi je pa bil malo mučno. Mislim, so mi bili tudi prejšnji dnevi mučni, ampak zadnji dan je bil pa. Je bila pa spet taktika, smo šli 4 naenkrat, dež padal, luštniki gor, vse gor, gibanje, pa si imel pa ranjenca. In ranjenca si mogel ti pol prav pokriti, do njega prijeti, mu ga ustrezno oskrbeti, pol je še nekdo drug prišel pomagati, vse to je mogel nekdo kriti, pol ga pa potegniti ven iz tistega nevarnega območja, bojnega polja in ga tam v bistvu skrbeti. Seveda zdaj ni to, a si v redu, dobro, si pober, se gremo. Smo dejansko mogli, ne vem, prevezo narediti, ne vem, ustaviti krvavito, postopek, ki se mu reče, kako se mu že reče? Kako se reče? Shit, zakaj sem moral spomniti? Prva stvar je, pregledaš krvavitve, če je kakva hujša krvavitev, preveriš dihanje, potem greš še enkrat čez, preveriš, kje je kak ud, da je treba imobilizirati. Dajmo takole reči, obstajajo postopki, ki jih moraš narediti, ranjenca ustrezno pregledati, oskrbeti in ko to delaš, medtem ko ti poka tam, pokrivati moraš, dol moraš biti, blaten si, moker si, veter piha, malo lačen, malo nenaspan, je to tako, no. Bistveno bolj drugače, kakor pa tako, kot teorijo poslušaš v učilnici. Tudi imeli smo recimo pohod po gozdu in smo s puškam hodili in smo mogli se taktično premikati, ne, se pravi skozi gledati, desno, leva kolona v levo, paziti smo mogli, da nisi vmes po svojem s puško šel, ne, da ne bi svojega slučajno strelil, ker velikrat, tudi kar precej situacij se baje zgodi, ko v bistvu po nesreč svojega v bistvu streliš, ne. Tudi zato so neka pravila, recimo, ko iz kličečega položaja ostaneš, pogledaš obvezno vedno nazaj, če je kdo na tabo od tvojih, ki strela, ker če se boš ti ustal direkt pred njega, bo pa sprožil, ne. Mislim, da sem povedal ključne stvari, tako kot sem rekel, prva faza vojaškega usposabljanja, zanimiv, zabaven, tudi recimo stvari, kako opremo zlagati v rukzak, recimo, ko smo šli na pohod, ko smo gor imeli s sabo 72-urne rukzake, da si noter mogel imeti pa res opreme za 3 dni, pa tudi cel kup neke opreme, ki mogoče nismo rabili, ampak preklet dobro se pol naučiš, kaj gre v stranske žepe, kaj gre na sredino, kako boš razporedil stvari, da bo teža na tvojem hrbti čim bolj enakomerno razporejena, tako da se pravim, tudi kar nekaj stvari, ki mi bojo za življenje prav prišli. Za moje pojme bi to mogli biti, vsi bi mogli to iti, fanti in dekleta. Se veselim druge pa tretje faze. Ena misel, ko sem šel v prvo fazo, ko sem se za to odločil, je pa life begins at the end of your comfort zone.